Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Pri predsedniku republike Borutu Pahorju bo danes posvet z naslovom Kakšne spremembe potrebuje Radio Televizija Slovenija, da bo sodoben, kakovosten in politično nepristranski javni servis. Po predsednikovih besedah si RTV zaradi svojega posebnega poslanstva zasluži poglobljeno razpravo predstavnikov strokovne in politične javnosti. Razprava pri Pahorju bo zagotovo pod vtisom v soboto končane javne razprave o predlogih novel treh medijskih zakonov. Zakona o Radio Televiziji Slovenije, Zakona o Slovenski tiskovni agenciji in zakona o medijih, ki so jih pripravili na Ministrstvu za kulturo. Tudi v zadnjem tednu razprave so predlagane spremembe sprožile odzive levega dela politike in ene stanovske organizacije Društva novinarjev Slovenije. Drugi dve novinarski društvi novo zakonodajo podpirata. Posvet pri Pahorju bo razkril to, da Slovenci o RTV nimamo enotnega pozitivnega mnenja, kot to vsak dan prikazujejo na RTV. Daleč od tega. Velika večina se z njihovo uredniško politiko ne strinja, saj se javna hiša spreminja v levičarsko propagandistično orodje. To ne bi bil problem, če bi bili zasebni mediji, je pa problem, če naj bi bili javen in kredibilen vir informacij, kar pa že dolgo niso. Nekatere Slovenke in Slovence je včeraj presenetilo SMS sporočilo, s katerim jih Nacionalni inštitut za javno zdravje vabi k prenosu aplikacije Ostani zdrav. NIJZ je namreč k sodelovanju povabil vse slovenske mobilne operaterje, ki so svojim uporabnikom delili kratko sporočilo. Glasi se, spoštovani, pomagajte zajeziti širjenje novega koronavirusa in si čim prej naložite aplikacijo Ostani zdrav. Aplikacija je pomembna za vašo obveščenost o tveganju okužbe, pomaga vam preprečiti, da bi z virusom nevede okužili svoje najbližje in lahko tudi najbolj ranljive, je zapisano v SMS sporočilu, poleg pa je bila vključena tudi spletna povezava za prenos aplikacije. NIJZ pri tem ni imel dostopa do telefonskih številk državljanov, tudi sam prenos in uporaba aplikacije sta popolnoma prostovoljni, so ob tem zagotovili na NIJZ. Ne gre torej za vdor v zasebnost, za kar so akcijo že razglasili nekateri levičarski politiki in aktivisti, pač pa za dobro namerno sodelovanje države in operaterjev za varnost državljanov. Ob vladnih predlogih sprememb medijske zakonodaje, ki še niso prestopili parlamentarnega praga, se je stranka LMŠ odločila, da poda svoj predlog sprememb zakonodaje o RTV. Želijo si depolitizacije programskega sveta, po novem naj bi v njem sedelo večje število predstavnikov civilne sfere in manj ljudi imenovanih strani politike. Smešno pri vsem skupaj je le to, da jih politizacija ni motila v času vlade Marjana Šarca, ko so praktično obvladovali programski svet RTV. V soboto se je iztekla javna razprava o predlogih novel treh medijskih zakonov. Zakona o RTV Slovenija, Zakona o Slovenski tiskovni agenciji in Zakona o medijih, ki so jih spisali na Ministrstvu za kulturo. Ob predlogu sprememb zakona o javni RTV, ki ga je podalo Ministrstvo za kulturo in ki je razburkal slovensko levo politično opcijo, so v stranki LMŠ podali svoj predlog sprememb zakona. Ta naj bi temeljil na depolitizaciji javne hiše RTV. Cilj je enkrat za vselej doseči svobodo medijev, novinarsko neodvisnost in uredniško avtonomijo. To je edini cilj tega našega predloga. Če povem mogoče z drugimi besedami, mediju pravzaprav omogočiti, da ostane medij. To je cilj. V LMŠ predlagajo naj se število članov programskega sveta RTV Slovenija iz zdajšnjih 29 zmanjša na 23. 5 članov bi imenoval državni zbor, 2 predsednik republike, 16 pa civilna družba oziroma strokovna javnost. Kljub dobronamernosti, o kateri govori poslanka, pa je za laike past skrita v civilnih družbah. Poslanko bi res radi vprašali, katere civilne družbe so to. Tiste financirane z levega pola, kajti takih je večina, če ne vse. Po zdajšnjem zakonu državni zbor imenuje 21 od 29 svetnikov, kar v LMŠ ocenjujejo kot nedopustno politizacijo programskega sveta, čeprav jih to v mandatu vlade Marjana Šarca ni motilo. Točno takšno stanje je bilo namreč tudi, ko je bila LMŠ na oblasti. Takrat število svetnikov v programskem svetu, ki jih predlaga državni zbor, ni bilo sporno. Tukaj je primer enega sklica javne predstavitve mnenj in sklep je vseboval vse to, kar sem rekla. Torej, kdaj bo predvidoma datum in tudi namen, kaj želimo s tem doseči, oziroma javna predstavitev mnenj naj bi podala odgovore na naslednje vprašanje.
Jaz mislim, da je prav, da o tem razpravljamo in da tudi mi lahko predlagamo, kaj bomo spraševali na javni predstavitvi mnenj oziroma vsi tisti, ki pač smo zainteresirani, da pridobimo neka mnenja o predlogu zakona. Tako da jaz se ne spomnim, da bi kdaj sprejeli samo sklep, da bo javna predstavitev mnenj, nič pa kdaj in o čem. Parlamentarni odbor za kulturo je nameraval na sredini seji opraviti drugo obravnavo predloga novele zakona o RTV Slovenija. A so se poslanci s 17 glasovi za in nobenim proti odločili, da bo odbor najprej pripravil javno predstavitev mnenj o noveli. Poslanka SDS Jerajeva je pred glasovanjem napovedala, da bodo v SDS v večinskem delu podprli pripravo javne predstavitve mnenj o predlogu novele zakona o RTV Slovenija. Je pa pozvala predsednico odbora Tomičevo, naj se predstavitev izpelje najkasneje do 2. oktobra. Vodstvo RTV Slovenija pa je v ponedeljek na novinarski konferenci izrazilo nestrinjanje s predlogi sprememb medijske zakonodaje. Odbor Državnega zbora za gospodarstvo se je včeraj seznanil s predlogom rebalansa državnega proračuna za letos v delu, ki se nanaša na resor Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. To bo imelo po predlogu na voljo 139,3 milijona evrov več sredstev kot po sprejetem proračunu, predvsem za ukrepe ob epidemiji. Brez izdatkov, povezanih z epidemijo, se bodo integralna sredstva ministrstva glede na sprejeti proračun povečala za 11,6 milijona evrov, je povedal državni sekretar na ministrstvu Simon Zajc. Zvišuje se tudi postavka podpora razvoju turizma in sicer za trženje in promocijo Slovenije za 14,8 milijona evrov. Člani odbora iz vrst koalicije so bili zadovoljni s predlogom rebalansa in zavračali očitke, da ni razvojno in socialno naravnan. Sredstva bodo namenjena predvsem za izboljšanje zdravstvene strukture ter za ohranitev delovnih mest in ponovni zagon gospodarstva. Ukrepi so usmerjeni v povečevanje prihodkov v letih 2021 in 2022. Finančni ministri držav v območju evra bodo danes v Berlinu razpravljali o reformah, ki naj bi prispevale k okrevanju gospodarstev v primežu pandemije novega koronavirusa, zlasti v okviru priprav nacionalnih načrtov za okrevanje, na podlagi katerih bodo lahko članice črpale za to predvidena evropska sredstva. Namen razprave je zagotoviti koherenco in usklajenost članic območja evra s ciljem, da bi bil učinek teh reform čim boljši. Ministri bodo izmenjali izkušnje, konkretnih odločitev pa ni pričakovati. Evroskupina bo sicer danes v razširjeni sestavi, torej vsi finančni ministri Unije, razpravljala tudi o prizadevanjih za dokončanje bančne unije. Slovenijo bo v Berlinu zastopal finančni minister Andrej Šircelj. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes in jutri bo na Primorskem jasno, šibko burja. Drugod bo občasno več oblačnosti, ponekod bo pihal vzhodni veter. Več pa v vremenski napovedi. Danes in jutri bo na Primorskem jasno s šibko burja. Drugod bo občasno več oblačnosti, ponekod bo pihal vzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, v krajih z burjo na Primorskem okoli 18, najvišje dnevne od 22 do 27, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka. S šibkim severovzhodnikom priteka k nam v nižjih zračnih plasteh prehodno bolj vlažen zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Prenesite si aplikacijo Ostani zdrav, če si je še niste. Imeti morate prižgan sicer Bluetooth in lokacijo, da zadeva deluje, tako da morda doma in pa v nekem ožjem krogu ni potrebna. Ko pa greste po nakupih ali na sprehod ali na kavo, pa je pametno, da imate to aplikacijo prižgano. Toliko za enkrat z moje strani. Spremljajte Novo24 TV še naprej. Nasvidenje.